Pozdravljeni. Kar boste videli, so pristni, avtentični posnetki. Nobenih trikov s kamero, nobenih zaigranih dogovorov. Vsi gledalci so sodelovali prostovoljno. Vsi so odnesli nepozabno izkušnjo. Moje ime je Sam Sebastian. Dobrodošli v mojo magično resničnost. Dobrodošli v šesti čut. V tej epizodi Andrej Fištravec. Take finte so super dobre. Neverjetni šarlatanus Maximus. Ter Vlado in Milan Kreslin. To te buja, kot pravimo. Moram kaj čarati. Ste za eno čarovnijo? Ja, če boste vi meni pokazali, jaz se vam ne jaz znam. Jaz veselje. Karte poznate? Ja, no, te poznam. Ja. Želite premešati samo malo toliko, da, da, no, da ne boste rekli, so pa da fajn, so pa fajn težke. Mislim, ja, morajo biti. Morajo, da. Ja, ja, ima svoj karakter, imajo. Karakter. Vete, jaz se, lahko kar izberte katerokoli karto, aha, jaz ne bom gledal. Aha. Eno izberte, meni lahko daste ostale, prosim. Tak, dobro. Ja, tako. Dobro si jo zapomnite, pokažite jo tudi naši kameri. Ja. Oziroma, dajmo tako narediti, to bo še bolje. Dajte en podpis na lice vaše karte, ne na hrbtno stran, ampak na lice. Aha, dobro. Tak. Gledal sem stran, ne vem, katero karto imate. Dobro. Vi ste, ok, tako. Zdaj pa vas prosim, jaz takole naredim, pa kjerkoli želite, rečite jasno in glasno stop. Ja, stop. Ok, lahko vašo karto prosim, da vidim, ne smem videti, tako. Ja. Tukaj ste rekli stop, ja, tukaj dam noter, je? Ja. Fair, to je vaša karta? Je? Ja, ja, je. Damo jo noter, želite še premešati enkrat, prosim, jaz se sploh ne dotikam. Nekam ste dali karto, označili ste jo, vi ste premešali. Jezus, zdaj pa res ni variante, da bi lahko videl, katera je. Ne, zdaj pa sploh ni variante. Ena karta. Ena je, šestka je. Šestka srčeva. In če ima vaš podpis, ali pa vse en znak, je pa to ena fajn čarovnija, kaj? Ja, zelo dobra. Pa vam dam za za spomin. Tako je. In vi ste še za spomin. Super. Hvala lepa. Ja, mislim, take finte so super dobre. Ko človek nikde ne ve, kdaj, kako to naredite, ne? Tak da, odlično, odlično. Hvala lepa še enkrat za sodelovanje. Lep dan želim naprej. Hvala vam, ja. Srečno. Adijo, čau. Glej, katerokoli želiš, vzami ven. Jaz ne smem videti, jaz bom gledal stran. Okay. Dobro, ti lahko pokažeš tudi kameri, pa ima, dobro. Na lice napiši, nariši, karkoli želiš. Kjerkoli želiš, reči jasno in glasno stop. Stop. Daj mi karto. Tukaj. Tu si rekla stop. To je tvoja karta. Ja? Noter jo damo. Premešaj. Tak, da bo fair. Ti si izbrala eno, katero koli. Jaz sploh nisem imel v rokah kart. Eno si podpisala. Ena karta. Rdeča. Ja. Srčev fant. S tvojim podpisem. Oh, Larisa. Joj. To ni mogoče. Oh, fuck. Ne vem, kaj narečem, ker sem trudno ostala brez besed. To je neverjetno, pač ne vem, polepšil mi je dan, drugače pa wow, samo lahko rečem res šesti čut, pa zakon, svaka čast. Ne vem, druga, ko vsaka čast ne morem reči, ker to res nekaj za bilo, kakšen nis nikoli bio, pa ne vem, kako naj sploh opišem to vse skup.
takrat bi letel, a če bi znal, ne bi se igral. Tokrat me je pot vodila v Prekmurje, natančneje v Gornjo Bistrico, skoraj vse tja do Mure. V izjemno čast mi je bilo spoznati gospoda Milana Kreslina, katerega iskrive oči so videli že 87 pomladi. Me zanima, v bistvu vi ste iz glasbene družine, tudi mi lahko poveste, kako ste vi začeli z glasbo, kako ste se srečali? No, glasbena družina ni tako fiksno, tako povedano, res glasbena družina, ampak začel sem tako, da sem pač, imeli smo doma gostilno, restauracijo. V Beltincih? V Beltincih, ja. V te gostilni so nekdaj igrali tudi znani beltinski godci, te beltinska banda, tako Cipri. Je pa po vojni takrat pri nas nastajal en ansambel, en jazz ansambel. Sestava teh fantov je bila, malo so bili že bolj profi. Pri nas so v eni sobi gostilni, v eni sobi po večerih vadili. In sestav ansambla je bil tak, da jim je manjkala gitara. Jaz sem pa takrat končal ekonomsko šolo, sem dobil dekret, namestite v Beltinci na posestvu. Takoj in ta šef, ta ravnatelj šole pravi, veš kaj, pubec, prva plača, mi rabimo gitaro, ti moraš nabaviti gitaro. Sem pa, kaj pa jaz imam pojma, kaj je gitara, pa kaj jaz znam, gitara, ne, gitara. Beseda gitara, gitara. Ja, in tako dolgo so gučali, ko so me nagučali, ko na vlak pa v Maribor za prvo plačo. Prva plača je bila 1560 dinarjev, takratnih. Jaz seveda z vlakom v Maribor in pridem do železniške postaje na Partizansko, se spomnim. In številka 13 je bila na trgovina z inštrumenti. In presenečen zagledam tam, ko visela črna gitara med drugimi inštrumenti tudi. In stopim not, povem, kaj bi rad napravil, kaj bi rad kripil to gitaro. Pa me trgovec praša, ti pubec pa, kaj boš ti pa, imaš ti toliko penec, kaj ti to plačaš? Sem pravil, pa imam, sem videl že ceno zgoraj. No in gitaro nabavil, šel na vlak, sicer zmes pojel en sendvič, lačen si, mladi dečko, ne. En sendvič na vlak, zdaj pa za vlak pa ne bilo, penec zmanjkal. Pa sem čakal, da je po noči, v pol noči, po noči je šel tovorni vlak za Mursko Soboto. In sem se skidal gor, sem se zašvercal na zadnjem vagonu k tistemu, kaj ima tisti kretničar, kaj ima tisto kajuto. Ne. Tam sem se kar notri z gitaro, pa za dremutsko zaspal. In zjutraj ob 9 smo prišli v Beltince na železniško postajo. In doma, na posestvu, ki sem delal, je pa že nastala panika. Pravi, malega Kreslina nega v službo, kje pa je? Je Bentis, pardon, sigurno je pobegnil čez mejo, ker takrat je bila strašno, vazi so šli ljudje ileganti, ilegalno čez mejo v Ameri, v Avstriji, pa kaj. To je bilo konec 40-ih let, ne? Vički kaba. O! Kajca. Hvala. Evo ga. Odlično. Zolta. Zolta. Med, cukr. Hvala lepa. Vlado? Seveda. Kada je malo dišalo. No in takrat že panika, da me ni, ne, in so me začeli iskati, ampak jaz sem pa z gitaro prekrajžal v 9. dopoldne službo. In ta ansambel je potem tak nastal, smo vadili, fantje so mi dol narisali so mi grlo od gitare, 6 strun, prvi pravi D dur je ena, C dur je ta dva in tako se začelo. No in te smo špilali po raznih veselicah, največ pa po kakih gostijah. Uh-huh. Takrat je Vlado bil še Vladek, ne? Ta še Vlado, ja 47 leta ga še ni bilo. Aha, no. On je še prišli 6 let, je Vladek prišel. Aha. No, toliko let pozneje, pa sta tudi, mislim, seveda sta tudi skupaj nastopala in igrala že dolga leta, ampak tisti Beli grm je pa pesem, ki je
nastala v zadnjem času. Mi lahko kaj poveste o tem, kako je nastala ta pesem? Ta pesem je nastala, Vlado je že dolgo o tej pesmi razmišljal, ker doma, pa tudi tu pri njem, imamo ta jasmin in ta ima čudovite bele cvete. In smo se pogovarjali, glej, kak lepi grm, ne. In takrat je on to neko idejo sprožil. Mene je poklical, on je sicer napisal besedilo po se, mene je poklical zraven, kaj če bi pravi to midva malo v dueto zapela pa zaigrala, ne. In ta komad Bele grm je lansko leto na Murskem valu bil proglašen domača pevka, pesem pevka za leto 2013. Ja, super, odlično. Čestitke. Hvala, hvala. Kaj pa karte, pa čarovnije? Ste kaj kartali? Ste kaj... Čarovnije, najprej čarovnije. Smo po Beltince dobili po vojni enega čarovnika iz Maribora. Aha. To je pa bil gospod Svengali. Švengali, če ste mogoče kaj slišali. Hipnotizer? Ja, hipnotizer. Ma ta človek je od takrat za tiste razmere, to je bila senzacija, ne, če on koga malo ušamuto, da je pozabil na svoje ime in primek, to so se ljudje drli v kinodvorano na njegove nastope. In po veseh je potem to on te pripravljal te nastope in je tudi dobro zaslužil. Ne. No, kartanje, to je pa v naši gostilni kartanje, se je pa, to je pa že kartanje bilo, od, kak smo mi gostilno odprli. Razni te kartarski špili, od šnopsa do preferansa, ferbel. No, Einz je sicer bil prepovedan, to je bilo tako bolje izpod za denarne, bolje pod... Izpod pod mizo. Pod prtom. Pod, ja. In vsake karte, špil karte, ko so rekli glavne karte, so morale biti registrirane pri financarjih. Na davčni upravi morala je biti plačana trošarina od njih, in zato, da si plačal trošarino, je gostilničar dobil potrdilo, potrditev, da so mu dali, so nam dali na Herz Asa. Herz Asa, sve nekega imam, tega Herz Asa. Vam pokažem, kako so ga... No. Herz As, brez tega gostilničar sploh ti upal, da bi karte prinesel naprej, ko so ga financari strašno kaznovali. Aha, torej je dobil žik na srečevega žik asa? Je pa, ja, žik je dobil, kje je pa dozaj? Potrdilo. Ja. Kje je žik? Ena. Tu je. Žik je pa dobil, tu na sredi, tu je bil žik. Aha. Ja. Aha, to pa srce je dama. Prehesel. Ja, razumem, ja. Drugače nisi smel ti karte dati na razpolago kartašom. Ne tako kot zdaj, ko vsak lahko v žepe nose karte pa pravi, idemo kartat. Ne? Ja. Ja, jaz imam tudi za vas eno čarovnijo danes, če ste za... Drago mi je, Samo da me ne bote počarali, očarali, ker pri mojem M-showju že tisti klikeri bolj počasi delajo. Ne? bomo poskusila skupaj. Najprej, dajma tako. Prinesel sem vam eno kuverto, to je eno darilo za vas. Ja. Ampak to bomo pogledala na koncu, prav? Tako da to postiva zaenkrat še tukaj. Ja. Pa bom jaz tole samo malo odmaknil. Tako. Jaz imam tudi komplet kart seboj. Sicer so te bolj take za poker ali pa za remi. Pravzaprav je tukaj noter 54 kart. Ne? Jih želite vsaj malo premešati ali pa vsaj prevzdigniti toliko, da ne rečete, da sem vam kar prištimal naprej, ne? Tako da lahko malo. Tako, ja, da so karte premešane. Samo enkrat, dosti. Jaz vas prosim, dajte si izbrati eno številko nekje bolj nizko, recimo med 5 pa 10, nekaj vmes. Nekaj med 5 pa 10, eno številko, kar na glas povejte. Lahko povem. Ja. 9. 9. Dobro. V mesto čtejo 9 kart. Imamo 3, 6, 9. Tako. Pa prosim, obrnite deveto karto, kar pokažete, kar obrnite jo tukaj. Srce dama, ja, 3x3 okay. Je bilo, ja. Zelo, zelo lepa karta. In še to rdeča. Ja, pravzaprav... pravzaprav je bila tu ena karta preobrnjena, gledajte, srce dama. Pa je tudi ista, ne? Zanimivo, na ključje. Imam pa jaz tukaj svojo priljubljeno karto, pravzaprav jih imam več.
Sam trenutek, da jaz tako vzamem. Imam jih pikove devetke, ampak jih je več. Mislim, da jih je 8, pa bom dali vašo srčevo damo še zraven. Ok, pa vam jih lahko pokažem, jih bom tukaj na mizo dal takole. Tukaj imamo eno pikovo devetko, pa drugo. Vse so v bistvu pikove devetke. Tretjo, četrto, peto, šesto. Pik devet. Prosim? Pik devet. Pik, same pikove devetke so, pa vaša srčeva dama. Ostalo. Zdaj, vi bi lahko izbrali katero koli karto, vi ste izbrali tole. Ja. In da vidimo, če lahko malo čarovnije priključimo. Bom jaz zel s to vašo srčevo damo, to pik, dve pikovi devetki, za začetek. Spremeni svoje pikove devetke v vašo karto. Čekajte, bomo še vzeli enkrat, da vidimo, če gre tako. Tak. A, ta pa ni šla. Dajmo še enkrat. A, pa gre. Evo. Same srčeve dame. Same dame. Ja, ampak, dajmo še malo drugače poigrati s tem. Dajmo eno vzeti ven. Bomo dali te strani. Pa vzamemo še toti dve pikovi devetki. Tako da imamo zdaj, pravzaprav, če pogledava, eno srčevo damo, pa dve pikovi devetki, ne? Ja, dve. Pa zdaj, da bo bolj, da bo še bolj enostavno, imam tukaj zaponko in bomo z njo označila midva srčevo damo. Ok? Tako da zdaj imamo srčevo damo, pa dve pikovi devetki. Tukaj imam pa še en etui prazen. Prazen etui. Ta naj bo tu, evo. Pa vzamem midva to srčevo damo, pa jo označimo za zaponko, tak, da nama ne more pobegniti. Pa bomo vzela drugo pikovo devetko, damo sem v etui. Tak. Ta etui bo vedno cel čas na mizi, tu zraven. Tak. To drugo pikovo devetko damo pa zraven srčeve dame, ki smo jo označili. In zdaj gledajte, če vam jaz tako po kvartopirsko malo premešam, kje bi rekli, da je srčeva dama? To vse sem jo označila, ne? Ja, seveda. Pa je pikova devetka, ne? Tudi tu je pikova devetka, gledajte. Bravo. ja, hvala. Mogoče sem bil prehiter, dajma še enkrat počasneje, gledajte, pa bomo naredila tokrat. Dajma tokrat drugače narediti. Dajma najprej srčevo damo v etui, pa bomo dal tak, da malo ven gleda, tak, da ne bo nič čudnega, ne? Ja. Pa vzamem eno pikovo devetko, jo označim. Tako da imamo zdaj dve pikovi devetki, pa srčevo damo, ki je vetojijo. In zdaj sam malo premešamo, pa srčevo damo zunaj. Pikova devetka je pa tu. Bravo. Ampak vem, Milan, za konec vam povem eno skrivnost. Zdaj sicer. Večkrat me ljudje sprašujejo, kak ti to ratuje, ne, kot čarovniko. Ne. Glejte, bom vam zelo preprosto pokazal. Srčevo damo bom označil. Etui je prazen. Srčevo damo označeno dama na sredino, pa obe pikovi devetki zraven. Zdaj nama ne more pobegniti. Naj ne bi. Tako da, če bi igrala midva za denar, ne? Naj ne bi. Bi jaz pravil, da je to. Ne? Bi pravili, da je tu. Bi stavili denar tu gor, če pa bi igrali. Pa najbrž ni. V bistvu stvari pri čarovniku niso take, kot zgledajo, ne? Gledajo, ne? Najbrž ni. Samo malo. Čarovnija, najbrž ni. Ja, devetka. Tudi srčeva dama je očitno pobegnila nekaj. Pobegnila je srčeva dama. Hvala lepa. No. Ampak, jaz sem na začetku prinesel eno darilo. V tej kuverti je. Ja. Mislim, da je zdaj pravi trenutek, Milan, da pogledate, kaj se skriva v kuverti. Ko ne bi srčeva dama. Ena karta je, ne? Srčeva dama bila. Ja, srčeva dama. Hvala lepa. Ja. To te buje, kako pravimo. Enkratno, no. Presenečenje. Hvala. Ja, živeli. Na nivoju. Živeli. Živeli.
res moram povedati ugodno presenečenje in en lep trenutek, en lep doživljaj, ki me je malo, no, malo precej razvedril in spravil v dobro voljo. Hvala.